Za zaključek leta 2016 šel Domžale. Moštvo je zmagoviti pohod nadaljevalo prejšnji vikend in ga želi nadaljevati tudi tokrat. Delovna vnema je kljub bližajočem se dopustu na visokem nivoju, če tudi razmere za delo, nizke temperature in načeti tereni, niso idealne. Razmere niso glih idealne, ampak pač se je treba prilagoditi, se na to pripraviti in mislim, da ko se enkrat začne tekma, da to odmisleš, pozabiš in sam daš svoj 100%. Blaž Vrhovec je odigral pomembno vlogo ob zmagovitem golu proti Rudarju. Ob odsotnosti Marvana Kapche bo imel pomembno vlogo tudi tokrat. Kako se je privadil na novo postavitev na igrišču, glede na to, da je imel redko to osrednjo vlogo? Pa ja, mislim se vadno tudi ostali, ker nismo tako igrali na treningih, tako da mislim, da vem, kaj so moje naloge, ali jo tudi vsi ostali, tako da jaz sem pripravljen in upam, da se bo dobro šlo. Tudi pomankanje tekmovalnega ritma, igralne prakse skozi celotne tekme ne bi smel biti problem. Pa mislim, da mora biti tudi vsi ostali 100% pripravljeni, kako prije na to, naša šansa, tako da mislim, da to ne more biti noben izgovor. Ob odlični seriji, ki traja že več kot 3 mesece, je cilj ohraniti prvo mesto nekaj čisto logičnega. Toda ali se s tem moštvo ne obremenjuje preveč? Mislim, da ni neka breme, bila pa zelo lepa nagrada za nas vse skupaj, ki smo odgrali te pol sezone, da je zaključimo na prvo mesto in da gremo mirno v drugi del sezone. Naloga ni enostavna, v zadnji tekmi leta bo na drugi strani stal nasprotnik, ki je učinkovit in katerega trenerja, vijolična petica, dobro pozna. Sigurno, Domžale že po lestici vidimo, da so tam za petami, nam pa v Olimpiji, tako da sigurno ni najlažja tekma, ena najtežjih za zaključek tega jesenskega dela, ampak jaz mislim, da če bomo mi na pravem nivoju, da bojo 3 točke šle z nami v Maribor.